Eden pomembnejših spopadov, v katerem so življenje izgubili pripadnik teritorialne obrambe Francuršič in nekaj civilistov, je potekal na Medvedjeku. Podobe teh oklepnikov tukaj v dveh vrstah, kamionov, ki stojijo za njimi, in teritorialcev, ki ležijo na nasprotni strani, so se neizbrisno zarisale v spomin Slovenk in Slovencev, ki so takrat spremljali dogajanje pri nas. Ko so ljudje po vsem svetu videli mrtve in umirajoče, so razumeli, da to ni državljanska vojna, ampak prava brutalna vojna, v kateri je Jugoslavija napadla Slovenijo, je dodal letošnji slavnostni govornik in se kritično dotaknil aktualnih razmer. Če se ukvarjamo samo s slavno preteklostjo in ne mislimo na prihodnost, se nam dogaja to, kar se nam dogaja zdaj, da nas drugi dohitevajo in prehitevajo, Slovenija pa zaostaja in zato še vedno krivi druge. Trbanski veterani na Medvedjaku spomin na osamosvojitvene dogodke urejajo spominski park. Imamo kar še nekaj idej, kako bi to naredili, ampak bomo vedeli, kako je problem, so denarna sredstva, je pa že kar lep park ratov. V soboto pa bodo prvič pripravili 32 km dolg spominski pohod po poteh osamosvojitvene vojne od Pogancev do Medvedjaka.